Prijava in dodaja nje prispevka na stran. Pomaknete se na dnu spletne strani in izberete AAI prijava. Izberete organizacijo. Osnovna šola Franca Rozmana Staneta Maribor, lahko si shranite kot privzeto, da ne boste naslednjič iskali, in kliknete Izberite. Vtipkate svoje uporabniško ime, vtipkate svoje geslo in se prijavite. Nov prispevek dodate tako, da greste na levo stran, kjer imate izpisano prispevki in izberete ukaz Dodaj. Kliknem na ukaz Dodaj. Dodaj nov prispevek in tukaj vnesem naslov. Moj prispevek. Nato upišem besedilo prispevka. Tukaj imam različna orodja za oblikovanje besedila. Lahko še vklopim dodatno orodno vrstico. In ko sem svoj prispevek ustrezno oblikoval, obvezno izberem še kategorijo, kje naj bo ta prispevek objavljen. Recimo, če želim zadevo dodati pod obvestila. In na koncu svoj prispevek še objavim. Preden kliknem na objavi, predlagam, da kliknete še na predogled, da si svoj prispevek ogledate, kakšen bo na spletni strani.